Dobro večer in lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Društvo likovnih umetnikov Lila je letos praznovalo 15-letnico delovanja. To obletnico so prizadevni člani obeležili z vrsto prireditev, med drugim so pripravili tudi več razstav, ena izmed njih je bila v prostorih bodočega varstveno-delovnega centra v medgeneracijskem središču Šmelc. Ja, letos v maju smo začeli praznovati svojo 15-letnico in to je prvi spomladanski del in postavili smo 6 razstav naenkrat. Vse naše sekcije razstavljajo, ravno zdaj smo v tem prostoru, kjer razstavlja Cici Lila. To so otroci od 4. do 8. leta. V naslednjem prostoru je Mala Lila od 9. do 15. leta. V 2 naslednjih prostorih pa je razstava Te velike Lile. Mi smo premišljevali, kaj bi naredili, da bi lahko čim več stvari pokazali na enem mestu in potem so nam v Šmencu prijazno odstopili te prostore in sedaj so tukaj notri 3 razstave, 1/4 pa je v parku Šmelc. 2 razstavi pa sta na ena na občini, to je fotografska razstava, v knjižnici pa je bila razstava likovne ustvarjalnice mladih. Otroci so risali vse leto, šolsko leto, od oktobra do aprila, malce še tudi v maju, po projektu, ki ga je pripravila njihova mentorica Daniela Kunc. Poleg tega, da so risali, so tudi delali z glino. Obe skupini sta delali vsaka svoj projekt. Mi odrasli smo se pa odločili, da bomo razstavljali tisto, kar je bilo nagrajeno v preteklih letih. Če pa kdo slučajno ni dobil nagrade, pa je lahko sam izbral svoje delo, ki si ga je sam želel predstaviti. Tako imamo na tem oddelku Lile 30 slik, tukaj pri otrocih pa veliko več, kar ima vsak razstavljene vsaj 3 izdelke. Pri fotografih smo tudi naredili razstavo iz teh domačih koncev. Upoštevali smo, da skozi Litijo teče Sava, pa ker smo potem delali še en drug projekt, ki se mu reče Savske legende, smo tudi na fotorazstavi nekaj podobnega naredili. Javni zavod Bogenšprk je skupaj z Arhivom Slovenije izdal zanimivo delo z naslovom Zemljiški gospod Janez Vajkard Valvazor in njegov urbar. Gre za zanimivo delo, v katerem je marsikatera nova informacija o tem, kaj vse je premogel znameniti polihistor in kako je svojim premoženjem gospodaril. Knjiga je zanimiva tudi za lokalno okolje, saj so v njej imena marsikaterih prednikov današnjih prebivalcev Šmartnega in okolice. Če stopim še korak nazaj, že prav odkritje originalnega, lastnoročnega Valvazorjevega urbarja v Arhivu Republike Slovenije je pravzaprav bilo tista izjemna najdba, ki je vzpodbudila nastanek te knjige znanstvene monografije. In prav posebej pomemben je urbar in podatke, ki jih danes lahko v slovenskem jeziku preberamo ravno za lokalno okolje. Kajti nanaša se ravno na posesti v neposrednji okolici gradu, v občini Šmartno pri Litiji, tudi in nekoliko širše, pa vendarle je predvsem pomemben za naše kraje, za naše ljudi, ki lahko prepoznajo, tudi najdejo svoje prednike v teh zapisih in bodo morda s ponosom lahko rekli, da so pa potomci podložnikov slavnega zemljiškega gospoda Janeza Vajkarda Valvazorja. Menim, da arhivi še skrivajo kakšno Valvazorjevo posebnost in skrivnost. Potreben je le prodoren raziskovalec, Slovenci ga danes torej imamo, profesor dr. Boris Golec je trenutno izjemen raziskovalec in poznavalec Valvazorjevega življenja. Pred nekaj leti nam je predstavil Valvazorjeve potomce, odkril, da recimo hiša v Krškem, za katero smo mislili, da je Valvazorjeva, ni Valvazorjeva, kako je bilo z baronskim naslovom in tako naprej, sedaj urbar. Verjamem, da se bo odkrilo še kaj in bomo še razvijali zgodbo in odkrivali življenje in delo Janeza Vajkarda Valvazorja.
Litijska knjižnica je pred kratkim dobila novo pridobitev, knjigomat. Novost, ki oznanja nove čase tudi na področju knjižničarstva, bo popestrila poslovanje te vse bolj priljubljene kulturne ustanove. Predvsem pa bo olajšalo delo zaposlenim in obiskovalcem. Kako knjigomat deluje, pa je povedala direktorica Andreja Štuhec. Prav v podrobnosti njegovega delovanja se niti ne bi upala spustiti. Vam pa lahko povem, da knjigomat deluje na podlagi radijske identifikacije gradiva, to se pravi zaznavanje gradiva preko posebnega čipa, ki ga vsebuje vsaka knjiga. To pomeni, da je vse knjižno gradivo zdaj oblepljeno, opremljeno s posebnimi čipi, ki jih potem ta knjigomat zazna in izpiše. Njegova prednost je v tem, da izposoja poteka izredno hitro, prebere več kosov gradiva, več izvodov knjig naenkrat, sam displej oziroma sama maska, sam potek izposoje je izredno enostaven. Upam si trditi, da bolj enostaven kot dvig gotovine na bančnem avtomatu. Kako poteka postopek, kaj naredi izposojevalec, kako od začetka to gre? Poudarila bi, da je knjigomat namenjen samostojni izposoji gradiva, ne pa vračilo. Torej, ko uporabnik pride v knjižnico, najprej vrne gradivo pri knjižničarju. To smo ohranili oziroma ta pot ostane ista, potem pa, ko si uporabnik izbere gradivo, ki si ga ta dan želi izposoditi, vzame svojo knjižnično izkaznico, jo približa čitalcu, gradivo zgolj postavi na knjigomat, ki ga ta v tako hitrem postopku in enostavnem prebere in zapiše na njegovo uporabniško kartoteko, če lahko temu rečemo. Potem takole končamo postopek, če želimo potrdilo, si ga seveda natisnemo in dobimo potrdilo, kjer je tako kot pri knjižničarju zapisano, do kdaj imamo izposojeno gradivo, lahko doma, kaj smo si izposodili in pa še drugi podatki so na voljo na tem izpisu. In tako je postopek končan, pa recite, da ni bilo enostavno in prijetno, pa hitro. Toliko iz dogodkov tedna. Nasvidenje do prihodnič.